pa v Tacnu mednarodni slalom v soboto in nedeljo. Zaenkrat je prijavljenih 12 držav, ampak prijave so še odprte, tako da se organizatorji nadejajo, da pride še kdo. Več kot 100 tujcev imajo že trenutno prijavljenih, med njimi olimpijski zmagovalci Joseph Clark, Petar in Ladislav Škantar, potem Martikan, Matej Benjuš, Španci pridejo s prvo ekipo, Italijani bodo imeli v Tacnu tudi izbirne tekme, tako da bo tudi ta tekma zelo močna, tako da ste vsi vljudno vabljeni, da pridete tudi to pogledati. Zdaj bi pa mogoče za začetek predala besedo Andreju Lencu, da malo pove o reorganizaciji zveze. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Zdaj, po olimpijadi, se pravi tam, po finale svetovnega pokala v Tacnu, smo na zvezi kar nekaj časa, energije porabili tudi malo za reorganizirati zvezo, tako da tudi nekaj smo v samem ustroju zveze stvari spremenili, tako da zdaj in potem preko zime do zdaj dela predvsem na tem in kar nekaj dela nas še čaka, ker imamo določene stvari še za podelati, tukaj predvsem mislim na aktualizaciji nekih pravilnikov in tega, kar moramo tudi zaradi spremembe stroja ICF-a Evropske zveze, tudi ne glede na to, da se bo nekako spremenil tudi zakon o športu. Tako nekaj smo delali na tem, predvsem pa je to, da smo sklenili dogovor z Jernejem Abramičem, ki bo zdaj v tem novem olimpijskem ciklu vodil program vrhunskega športa, to je del, ki sem ga pokrival tudi jaz. Jakob bo zadolžen, mislim, bo imel v glavnem največ dela za organizacijo velikih tekmovanj, tako letos Evropskega prvenstva, v Tacnu kot v naslednjih 2 letih tega svetovnega pokala in še drugih velikih mednarodnih tekmovanj, ki smo jih že pridobili na organizacijo v Sloveniji. Tako da skram, da precej smo delali na tem in da smo z določenimi stvarmi tudi s programom mogoče celo nekoliko zamujali, da stvari niso bile pripravljene še vse, kot so v prejšnjih letih že jeseni, ampak glede na to, da je olimpijska sezona, da je svetovno prvenstvo praktično na koncu za slalom na koncu septembra, da imamo Evropsko prvenstvo doma, kjer tekmovalci prav dobro poznajo, mislim, da zaradi tega sami rezultati v sezoni tudi ne bodo to ustrpeli. Tako da jaz upam, da bodo ekipe dobro pripravljene in da bo nov ustroj prinašal dobre rezultate, tako kot jih je tudi v preteklosti. Hvala. Jernej bi mogoče lahko malo povedal zdaj, kakšna je nova vizija za naslednji olimpijski cikel, kaj so delale v zimskem obdobju, recimo, kje so trenirali nataši, slalomisti, mirnovodaši. Vse pozdrav, jaz tudi v mojem imenu. Jaz bi rekel najprej, da sem vesel, da sem dobil to možnost sodelovanja v Tekaško zvezo Slovenije, ker vemo, da je kar dosti res v samem svetovnem vrhu tega športa, tako po rezultatih, kot tudi mislim po organiziranosti zveze. Tako da sem zelo vesel, da lahko sodelujem s temi tekmovalci in tudi trenerji. Upam, da bomo to zgodbo še skupaj nadgradili. Kako bomo mogli še malo tudi sami skupaj razmišljati. Jaz pa mislim, da je še precej prostora in možnosti, da v prihodnjih letih, do naslednjih olimpijskih iger, kako te vrhunske tekmovalce, ki so že zdaj sposobni do tega visokih rezultatov, pripravljeni do tega, da bi te rezultati bili mogoče še bolj konstantni. Kar se tiče pa mladih ekip, da bi tudi jim omogočili dober razvoj in sodelovanje, tako njihovih trenerjev, kot tudi samih tekmovalcev z vrhunskimi tekmovalci in ostalimi trenerji. Kar se tiče te organiziranosti, zdaj ne bo kakšnih bistvenih sprememb
v glavnem samo delo trenerjev, njihovih tekmovalcev ostaja tako, kot je, se pravi, vsi tekmovalci vrhunski še naprej delajo z njihovimi trenerji, kar je neka razlika v tem, da bi poskušal malo trenerji skupaj, bom rekel, združiti znanje in sodelovanje, kot sem prej rekel, da bi mogoče na tem nivoju še določene stvari izpolnili. V letošnjem letu je, kot je Andrej povedal, vrst program malo začel, vsaj kar se tiče tega reprezentančnega zaposlitvijo, čeprav vrhunski tekmovalci so vsi bili tudi na nekaterih pripravah, v zimi v toplih krajih, celotna ekipa slalomska je bila pred 14 dnevi, oziroma pred enim tednom smo se vrnili iz Francije, ker smo bili 14 dni na prizorišču svetovnega prvenstva, ki bo konec septembra. Tudi vse ostale priprave za slalomsko ekipo bojo letos v glavnem fokusirane ciljno, se pravi na dve največji prizorišči, to je prizorišče Evropskega prvenstva, ki bo Tasno, in na prizorišče svetovnega prvenstva v francoskem Poju. Tako da tja bomo šli še 3-krat verjetno in se osredotočili, se pravi na te dve veliki tekmovanji, ki bomo skupaj tudi največ, kar se bo dalo doseči. Kar se tiče spustaške ekipe, so tudi bili prejšnji teden na pripravah na istem prizorišču v Poju, kjer bo tudi svetovno prvenstvo istočasno potekalo kot slalomsko v Poju. Najboljši mirnovodaši trenirajo v Avstraliji, v Brisbaneu se pripravljajo na štart sezone, ker mislim, da tudi trening poteka kvalitetno. Toliko, ne vem, zdaj mogoče še kaj. Hvala. Kot sem že prej omenila, počasi začenjajo prve tekme, zato je tudi prav, da tekmovalko in tekmovalce vprašamo, kako so se na novo sezono pripravljali po koncu lanske. Urša, si mogoče po olimpijskem letu si kakšen daljši premor vzela, kako si se lotila in potem zdaj, kaj si v zimskem obdobju počela, sta z njihovo kaj sistem spremenila ali vse ostaja, kot je bilo zdaj? Ja, pravzaprav res. Trenirati sem začela navadno začela do sezone, ker je svetovno prvenstvo zelo daleč, da sem pa dobro poznam. Sem v bistvu na ta način tudi skočila seboj z glavo in sem takoj začela. Sicer imam še nek manjko v tem obdobju, sem bila že bistveno drugače pripravljena, samo če primerjam lansko sezono, ampak je po tempiranju do evropskega prvenstva. Mislim, da ravno prav še eno, je pa to neka tekma, ki se jo najbolj veselim. Spomnim. Hvala. Sprememb pa ni bilo nekih zelo velikih, v bistvu na isti način treniranja. Hvala. Benjamin, ti si treniral v Alajnu, si zadovoljen z opravljenim delom? Ja, zaenkrat sem zadovoljen, no. Sicer sem še pred novim letom začel trenirati, ker tudi jaz zaradi reorganizacije smo imeli mogoče nekaj kasneje. Oziroma smo imeli malo več pauze po sezoni, tako da zaenkrat sem zadovoljen, ja, pač ta Alajna so bili odlični pogoji, pač Cerotom so skupaj trenirala veliko, tako da škola je bila prazna. Zdaj smo pa še naredili pač še ene priprave pomembne v Poju, kjer v bistvu smo pač se pripravili tudi oziroma čim bolj natrenirati tisto vodo, kjer bo pustila pač svetovno prvenstvo. In zaenkrat sem pač v redu pripravljen, ja. Najbolj se veselim, ja, seveda domačega evropskega prvenstva. Hvala. Peter, ti si pred olimpijskim letom treniral v Avstraliji, zdaj si se spet odločil za Emirate, kako to? Ja, v zadnjih letih je bil kar malo najedel teh dolgih potovanj po vsega, tudi lansko leto, pač dobro, bil sem v Avstraliji 2 meseca, sicer sem imel družino sabo, tako da nisem več pogrešal, ampak pol še vsa potovanja in v Rio in na tekme te malo zleti, te malo izmučijo in sem se pač letos odločil, da bom šel reči letos malo bližji tudi
pač glede tega, da je sezona skoraj 3 tedne kasneje kot prejšnjo leto ali pa prejšnjih par let. Ja, pa tudi proga se mi zdi, da je bolj podobna k tem progam, ko so letos poglavljene te tekme v Avstraliji in sem rekel, da v Avstralijo za drugega pa šparal. Sem bil letos več malo bližji doma, plus tega pač, da smo šli še tukaj Jernej povedal na dvotedenske priprave v Po. Jaz smo tudi tu v plani, tudi če ne bi šli izrezo, sem mislil, da ja, konec jaz svetovno prvenstvo tam in sem bil pač vsem zadovoljen, kar sem naredil in v bistvu že prvi čakam, da se sezona po olimpijadi začne, da vidim, če sem dobil kaj mirnosti ali ne. Hvala. Jakob, kot smo slišali, vsi se zelo veselijo domače tekme, lahko malo več o pripravah in evropskem prvenstvu začnemo. Ja. Hvala za besedo. Letos gostimo evropsko prvenstvo, in sicer v prvem tednu junija, med 31. majem in 4. junijem. To bo sigurno en večjih dogodkov. Sicer imamo v Tacnu vsako leto skrbimo, da je vsaj en večji mednarodni dogodek, kljub temu, da ga ponavadi zaključimo z minusom v računu, ampak vidimo, da je to pomembno tudi za razvoj našega športa. Verjetno najboljše dokazuje ravno obiskanost te tacnske prvoaprilske tekme, kjer bo velika mednarodna udeležba. S tem, ravno v tem vidimo smislu, da tudi naši mlajši tekmovalci lahko tekmujejo skupaj z najboljšimi svetovnimi jakaši na domači progi. In mislim, da je to ta vzpodbuda, ki naš šport rine v vrh in nam omogoča to, da se držimo svetovnega vrha. Zdaj, sama tekma v Tacnu se bo začela že v bistvu v soboto prej, 27. aprila, ko bomo imeli paralelni slalom na Ljubljanci in se bo sploh v Ljubljani, na reki Ljubljanici, dogajalo cel kup enih stvari. V sredo zadnjega maja zvečer bomo imeli otvoritev prvenstva pred mestno hišo. V četrtek popoldne se začnejo prve kvalifikacijske vožnje, ki upamo, da bojo vsem našim tekmovalcem omogočile sobotne in nedeljske nastope. V petek dopoldne bo potem drug del kvalifikacijskih voženj in v petek popoldne bojo že borbe za prve medalje, in sicer v moštvenih vožnjah vseh kategorij. Program bo potem v soboto in nedeljo nekako klasičen, kot ga že poznamo. In sicer je rahlo spremenjen, kot ga imate tukaj na teh letakih, bo formata ICE, ampak pričakujemo, da bo zabavno, napeto in tudi polno uspehov naših tekmovalcev. Zdaj, ker Evropska zveza slalom krosa nima kot discipline na slalomskih tekmah, bomo mi v soboto popoldne izvedli tudi državno prvenstvo v slalomskem krosu, tako da bo to še dodatna popestritev za gledalce. Jaz tukaj računam malo tudi na vašo pomoč in vas prosim, da bo res prišlo čim več gledalcev v Tacen in da bo to res še en tak Tacen, kot je zmeri bil poln bučal, medtem ko vozijo naši tekmovalci. No, pa še kdo kaj vprašati, bo pa rada bomo odgovorili. Hvala, tudi, kot je že Jaka rekel, če ima to kakšno vprašanje. Vprašam, sicer vam bodo pa vsi tudi na voljo za individualne pogovore. Hvala. Direktor zveze pa
vodja programa vrhunskega športa. Ne selektor. Pa vodja programa tekmovanja. To je selektor, ponavadi ne križ partijejo. Ja, In rekreacija.